O spletnem komuniciranju in projektu Vprašaj s klicajem, komentar dneva. Domen Savič! Ko človek pogleda po slovenski spletni pokrajini množičnih medijev in se osredotoči na komentarje uporabnikov, ga malo da ne kap. Večina komentarjev je namreč pod vsako kritiko, skoraj vse debate pa se v roku parih komentarjev zvedejo na primerjave med belimi in rdečimi. Zato je prava osvežitev spletna komunikacija, ki se dotika političnih tem, a hkrati vzdržuje kvaliteto in uporabnost dialoga. Če smo še februarja trepetali, kaj se bo zgodilo, ko bomo predstavnike slovenske vlade postavili v dvorano s slovenskim spletnim občinstvom, lahko po 4 mesecih projekta Vprašaj s klicajem ugotovimo, da se je zadeva prijela. Ljudje so zastavljanje vprašanj ministrom in ministricam vzeli resno in z odgovornostjo, kot se za komunikacijo z izvoljenimi predstavniki ljudstva spodobi. Strahovi pred neprimernimi vprašanji in spletnim vandalizmom so bili odveč, ljudje razumejo, da je komunikacija kul. Na tem mestu bi rad podal 4 nasvete vodenja spletne komunikacije, ki so se pri projektu Vprašaj s klicajem izkazali kot zelo koristni. Prvič. Ljudje morajo razumeti, kako deluje orodje za komunikacijo. Poskrbite za primerno orodje in ne skušajte komunikacije spreminjati zaradi tega, ker se vam novih orodij ne da iskati. Keep it simple. Drugič. Komunikacija mora imeti smisel. Sodelujočemu naprej povejte, v kaj se spuščajo oziroma čemu je komunikacija namenjena. Tretjič. Komunikacija mora imeti 2 nadzornika. Sodelujočim pojasnite, da lahko sami regulirajo komentarje, vi pa delujte kot izvršitelj regulacije. In končno, četrtič, komunikacija mora imeti učinek. Sodelujočim povejte, kdaj bo učinek komunikacije viden in potem poskrbite, da bo temu res tako. Naj vas na koncu samo še povabim na spletišče e-demokracija.si, kjer poteka pogovor z ministrom za pravosodje Alešem Zalarjem. V demokraciji se namreč sodeluje.